Še enkrat lepo pozdravljeni vsi v tej dvorani, ki ste ostali do konca te današnje konference na okrogli mizi. Lep pozdrav tudi vsem, ki nas spremljate po Facebooku ali na spletnem mediju Sobota Info. Tudi vi, ki nas torej spremljate oddaljeni, boste lahko sodelovali v tej okrogli mizi, lahko boste postavljali vprašanja in poskušali bomo odgovoriti na njih. Še enkrat pozdravljam torej vse govornike, ki so danes že spregovorili, pa jih morda še enkrat naštejemo. Iz policije je z nami gospod Boštjan Sedonja. Potem iz upravne enote Urška Žekš, iz Združenja SAZAS, Bernarda Pintar in Urška Orehek, Matej Verbajs iz pravne službe na Centru nevladnih organizacij Slovenije, potem Damjan Hozjan, ki smo ga pravkar poslušali, iz Kulturno-turističnega društva Črenšovci, ter na koncu Uroš Kamenšek, predsednik Pomurske turistične zveze. Lepo pozdravljeni še enkrat, torej vsi gledalci vabljeni, ki nas spremljate po spletu, da postavljate vprašanja. Tudi vsi v dvorani boste imeli priložnost za to, da postavite kakšno vprašanje. En mikrofon boste dobili, ki bo potem krožil tudi naokoli. Morda pričnimo tudi s prvim govornikom, ki je pričel na današnji konferenci, to je gospod Sedonja. Skupaj s kolegico iz upravne enote ste govorili o tem, torej v kakšnih primerih prijaviti prireditev zgoraj na policijo, v kakšnih primerih na upravno enoto. Pa vendarle, kakšne so izkušnje, kaj menite, kako dobro nevladne organizacije poznajo vse te razlike in koliko dela imate s tem, da jim pojasnjujete, kaj je potrebno in kaj ni potrebno. Tukaj imate mikrofon, si ga boste izmenjevali, da se bomo vsi dobro slišali. Jo, hvala za vprašanje. Tiste nevladne organizacije, katere redno organizirajo prireditve, te obveznosti zelo dobro poznajo. Tiste organizacije, katere pa občasno organizirajo, pa pozabijo na določene stvari. Mi poskušamo seznanjati, ozveščati, so pa zelo dobrodošle take okrogle mize, kjer dejansko organizatori spoznajo dejanski potek. Kaj vse mora narediti dolžnost organizatora, kar lahko lažje organizira in pravno, formalno, kar zdrži tisto prireditev. Verjetno z upravno enoto ne sodelujete zgolj na takšnih dogodkih, ampak tudi pri kakšni konkretni prijavi prireditev. Kakšne so najpogostejše vprašanje informacije, ki jih potem recimo z gospod Žekš tudi izmenjujete ali pa s kom drugim iz upravne enote? Predvsem, če je javna prireditev v naši pristojnosti, oziroma, če odstopimo njihovi pristojnosti. Glavne vsebine pa je dejansko že kolegica predstavila prej. Gospa Žekš, mogoče, če dodate vaš vidik tega sodelovanja med policijo in pa upravno enoto in pa tudi tega, koliko pozornosti posvečate temu, da potem organizatorjem pojasnjujete vse to, kar ste prej sicer že povedali. Ja, ob sprejemu vloge v bistvu skupaj z organizatorjem sprva pregledamo program in iz programa potem se odločimo glede same pristojnosti, če bomo reševali mi ali bomo odstopili v reševanje na policijo. Sam organizator zelo dobro sodeluje, ob tem nobenih pripomb nima in tudi z policijo dobro sodelujemo, tako da stvari so dokaj v redu urejene. No? Ni težav z organizatorji, da si ne bi dali karkoli se z njimi dogovoriti. Tako da. Mogoče naslednje vprašanje za predstavnici iz Združenja SAZAS, kot smo malo prej slišali predstavnika iz Kulturno-turističnega društva Črenšovci, potrebno je pač plačilo. To je tako pač zahteva zakon, ampak morda vseeno, če pojasnite prisotnim pa tudi tistim, ki nas spremljajo po spletu, to osnovno vprašanje, zakaj je pravzaprav javna uporaba glasbenega repertoarja na javnih prireditvah in dogodku zakonita le v primeru, če vi izdate dovoljenje organizatorju? Zakonodaja v Sloveniji določa, da je obvezno kolektivno ščitenje glasbenega avtorskega repertoarja. To je dejansko ureditev v Evropski uniji kot unikum oziroma ena redkih držav Republika Slovenija, ki ima na tak način urejeno. Zakaj je tako urejeno, verjetno zakonodajalec ve.
Dejansko pa taka ureditev najbolj koristi samim organizatorjem. Zakaj? Zaradi tega, ker pridobi dovoljenje za celoten svetovni repertoar pri eni organizaciji, torej pri SAZAS-u. V nasprotnem primeru bi pa mogel organizator pri vsakmu posameznemu imetniku pridobiti dovoljenje posebej. Zdaj, če zadevo preslikamo v prakso, pa to dejansko pomeni, da je na posamezni prireditvi izvedenih veliko glasbenih del, v poprečju to 80 do 150 imetnikov na posameznem dogodku. Organizator bi mogel torej kontaktirati vseh teh 80-150 posameznih imetnikov, si od vsakega posebej pridobiti dovoljenje in naknadno z njimi neposredno urediti tudi plačila. Tako je urejeno v Republiki Sloveniji, torej kolektivno upravljanje avtorske prvice in je zadeva poenostavljeno oziroma lajša. Je pa res, da organizator z dovoljenjem Združenja SAZAS pridobi dovoljenje za celoten svetovni repertoar na enem mestu. Kako potem, pa če ostanemo kar pri vas, to urejajo v sosednjih državah? Dejali ste, da je Slovenija na tem področju na nek način unikum, verjetno tudi na Hrvaškem, Mađarskem ali pa Avstriji, ki so nam blizu, tudi organizatorji ne delajo tako, da bi vsakega posameznega izvajalca kontaktirali in poskrbeli za zakonito predvajanje njegovih del. Ja, kako imajo druge države natančno urejeno, ne vem. Je pa res, da imajo bolj odprt sistem, kar pomeni, da tam SAZAS ni obvezen, torej prosta izbira, kar se tiče avtorstva oziroma imetnikov pravic. Pa še eno vprašanje, ker se nekako na to temo nanašamo tudi za vas. Koliko dela imate s tem, da pojasnjujete organizatorjem vse to, kaj ste zdaj nam že obrazložili? Ja, lahko rečem in to z enim velikim veseljem, da vsako leto manj, glih zaradi teh dogodkov, ki jih organizirate, v smislu pojasnevanja, ozaveščanja samih organizatorjev. Tako da, ja, vsako leto manj. Gospod Verbajs, kaj menite vi, dosti stika imate z nevladnimi organizacijami? Je vse to, kaj ste danes vi in pa tudi ostali govorniki govorili, je to ovira, da se kakšna nevladna organizacija odloči, da pa raje potem dogodka sploh ne organizira? Pa to mogoče je nekaj, no, kar se sem trtja sliši, no, ampak ne bi izpostavil zgolj organizacije javnih prireditev na podobnih predavanjih. Ko se pogosto kakšne nove obveznosti predstavljajo, se pač tudi kak komentar daje na pol v šali, na pol res reče, aha, se potem pa se raj tega ne gremo več, ne. Ko da mislim na javne pride, tukaj niso nobena posebna izjema, je pa res, da tukaj, če, kot smo zdaj danes slišali, pač je mnogo malih obveznosti, ne, in te bistvu, ko jih potem skupaj daš, zagotovo kar nekaj nanese. Ne. Gospod Hozjan, vi ste se kdaj v ekipi rekli zaradi vseh teh obveznosti, kaj nam je pa tega treba, se pa, raje pa pač tega ne bomo organizirali, ker je tega enostavno preveč. Ste kdaj razmišljali o tem? No, prav je, da smo iskreni, ja, seveda. Obveznosti je veliko, davčna, nasploh zakonodaja je zahtevna in če si resen organizator in če organiziraš resen dogodek, moraš zadostiti vsem zakonskim pogojem. Mi smo prostovoljci, laiki, tako da včasih je to problem. Največji problem se nam zdi večji kot ta zakonska regulativa, mogoče ta odgovornost. Dogodki so v korist okolja, ampak odgovornost pa sloni samo na enem človeku. Ne. Največ pomislekov imamo glede tega, ne toliko glede zakonskih zahtev, ker naša družba se je pač odločila, da imamo te stvari tako zakonsko urejene in prav je, da temu sledimo. Tako je v pravni državi. Pa ste se kljub temu, torej, da se trudite in da torej, delate vse zakonito po črki zakona, kako pogosto prihaja do kakšnih kočljivih situacij, ko pa morda pride do kakšnih zapletov, ki jih ne morete predvideti, pa potem morda res grozi tudi vam kot organizatorjem, da bi morali prevzeti kakšno odgovornost? V ozadju ena mena festa stoji zelo trdna organizacija, stvari so zelo analitično pripravljene, scenarij, scenosled, vse te stvari, ampak ne glede na vse to prihaja do izjem. Ne bi pa mogel trditi, da bi pa zaradi tega res prišli v takšen konflikt, no, ali ne vem, kako bi temu sploh rekel. To se nam še ni zgodilo. Upam, da se tudi ne bo zgodilo. Ne vem, kako bo takrat. Res ne vem.
Gospod Kamenšek, Pomurska turistična zveza združuje zelo veliko število društev iz Pomurja, predvsem turističnih, pa tudi drugih. Kako pogosto se ta društva srečujejo s težavami ali zaradi pomanjkanja kadra, da enostavno ne zmorejo izpolniti vseh teh obveznosti? Pa kaj morda takrat, poleg teh promocijskih nasvetov, ki ste jih prej podelili, še svetujete, kako pa vendarle naj se lotijo vsega tega? Ja, moram povedati, da so redka društva, kot je gospod Hozjan zdaj predstavljal njihovo delovanje. Vedno več društev ima ne samo na področju Pomurja, ampak tudi, rečemo širše, na nacionalnem nivoju, neko sorodno težavo, ne, in to je kader oziroma pomlajevanje članov društva. In res je, predvsem pri organizaciji prireditev se srečuje z največjimi težavami. Zdaj mi kot organizacija na nivoju regije pomagamo na eni strani s promocijo, potem pa tudi pri sami organizaciji, pri prijavah prireditev, tako naprej poskušamo svetovati na kak način. Je pa dejstvo, eno društva delujejo malce širše, se pravi, organizirajo festivale, večdnevne prireditve, s katerimi dejansko s tem prireditvami je dosti več dela. So pa tudi društva potem, ki nekaj urne dogodke organizirajo ali pa enodnevne prireditve. Zakonske obveze so iste, kar se pa kadra tiče, pa lažje spravijo oziroma izvedejo tisto njihovo prireditev. Eno vprašanje so organizatorji te okrogle mize oziroma celotnega dogodka prejeli že, več so jih prejeli, ampak eno bomo izpostavili, po elektronski pošti so ga prejeli, to je za predstavnico upravne enote. Precej pogosto se zgodi, da kakšna nevladna organizacija svoje prireditev organizira recimo v šolski telovadnici. To je nek zaprti prostor, vemo, da izobraževalne ustanove vseeno delujejo po nekih drugih predpisih. Na kaj je potrebno paziti pri organizaciji, pa tudi pri zakoniti prijavi in izvedbi neke prireditve, torej če neko kulturno društvo, recimo, da pripravi kak koncert ali kaj podobnega v šolski telovadnici? So kakšne posebnosti? Ja, v tem primeru je v bistvu potrebna prijava na policijo, potrebno je soglasje lastnika teh šolskih prostorov, zagotoviti je potrebno tudi določene sanitarno-tehnične pogoje, ustrezna parkirišča tudi, požarno varstvo, če obstaja, to pač oceni društvo samo največkrat. Pa to je to, no. Policija, kakšne posebnosti potem nadzira, če recimo nek dogodek poteka v šolski telovadnici, pa ni nujno, da je športni dogodek, ne? Policija dejansko nadzira občasno v svojem rednem delu kakšne prireditve. To pa ocenjujemo glede na pretekle dogodke, ki so že mogoče tam organizirale, pa prihajajo do neredo, pa gremo v kontrolo, preverimo, če dejansko organizator poskrbel za varnost teh udeležencev, kar je bistveno, saj se mora zavedati prav organizator oziroma tisti, kateri je določen za vodjo prireditve, ki mora poskrbeti za red, varnost ljudi na tisti prireditvi. In tukaj je tisti glavni segment pa obveznost organizatorov, da naredi vse, kar je v njegovi moči, ki to varno izvede. Kako pogoste so prijave, če pa recimo kljub temu, da nekdo ima prijavljeno prireditev, je morda za nekoga preglasen, pa morate za to iti potem na dogodek? Vse dogajajo primeri. Ampak če ima organizator za dovoljenje za prekomerni hrup, katero se pridobi na občine, ni problema. Dejansko ima dovoljenje, da lahko prekomerno obremeni okolje z hrupom. Morda ostanemo kar na tem koncu mize. Gospod Verbajs, precej smo govorili o obveznostih na policiji in upravne enoti pri upravljanju z avtorskimi pravicami. Sami ste govorili tudi med drugim o davčnih blagajnah in drugih obveznostih, kar se tiče pogodbenih razmerij in tako naprej zavarovanja. Kje pravzaprav sami vidite poleg vsega tega še nekako največje pravno-formalne pasti, ki lahko, na katere lahko naleti nek organizator, neka nevladna organizacija?
Moče bi se težko prav vsebinsko eno izpostavo, ne, ampak v bistvu je tako, da vse te obveznosti, ko smo jih danes slišali, so pač posledica verjetno neke prenormiranosti družbe na splošno. Ne, in sem rekel prej, so verjetno relativno drobne, pa obveznosti, ki se jih da izpolniti, če se malo potrudimo, ne, ampak mislim, da največja past je v tem, da za neko obveznost ne vemo, ne, ker pač smo prebrali ne vem, 6 predpisov ali pa 6 nekih smernic, ne, ta se pa v 7 skriva. Ne. Ali mislim, da je bolj to težava, no? da v bistvu organizator, nimamo pač zakon o organizaciji, ki bi imel vse noter, ne? Ampak je nekaj o davčni zakonodaji, nekaj o zakonu prostovoljstvu, pa ali malo je še mogoče o zakonu, ki ureja avtorske pravice in tako naprej. Mislim, da je bolj to težava, no? Da se moramo najprej malo raziskati sploh teren, da sploh ugotovimo, kaj nas pol s samo preditvijo čaka. Pa kakšne so izkušnje z takšnimi dogodki, kot je ta današnji, ali potem izboljšujejo stanje na tem področju, poznavanje vseh predpisov? Jaz mislim, da ja. No. Sicer moče je tist prvi učinek malo šokanten ali pa negativen, ne, ker pač zvemo, aha, pa še to, no, ampak pol, ko to prespimo, mislim, da je učinek vendarle lahko cenimo kot pozitiven, no, ker se pač nekaj novega zvemo, pa povemo, pa se pa tudi stane zaradi tega lahko na terenu, po moje, precej izboljša. Ne. Ste tudi danes pri udeležnicih te konference, ko ste govorili, videli kaj dosti takih neodzivov, presenečen, morda strahu celo? Pa ja, mislim, zagotovo mislim, da se kdo najde, ki pač je neka informacija za njega nova, no, ampak sem vesel, da pač potem še en več, ki še je nekaj upozorjen, no in je pa moče manj težav s kakimi črnimi pa slabšimi scenariji. Ne. Morda prav zato na tem mestu lahko ponudimo mikrofon med publiko, če se pojavi kakšno vprašanje, pa tudi kak strah, ki ga lahko odpravimo. Ja, tam gospod od zadaj, izvolite. Sem predsednik in pa organizator prvih slovenskih iger bolnikov po možganski kapi, ki jih organizira klub in pa društvo po možganski kapi Murska Sobota. Pa me samo zanima, a je treba kaj dodati pri sami organizaciji, ker so to vendarle invalidi. Morda konkretno na koga naslavljate vprašanje? Ne vem, ali na policijo ali pa na na upravo, če slučajno kakšne dodatne papirje ali kaj dodatno dovoljenje ali kaj posebnega. So kakšne posebnosti na policiji ali pa na upravne enoti, za katere je potrebno poskrbeti? Ja, dejansko eno od pravil je zdravstveno tveganje, katero si pridobite preko zdravstvenega doma oziroma pristojne zdravstvene inštitucije, kjer oni dejansko na podlage vaših podatkov ocenijo tisto tveganje na tej javni preditvi, pa vam mogoče dodajo določene napotke oziroma koga vi morate tam na preditvi imeti, se pravi, če zdravstveno zdravnika ali samo reševalca, ali zadostuje samo oseba, katera ima narejeno, na primer, tisto nudenje prve pomoči. No, tu bi dodal, to se bomo sigurno v zdravstvenem domu pri direktorici oglasili, ampak tu bi dodal, ker bodo tu verjetno tudi z klubi zraven prišli zdravstveni delavci, ali medicinske sestre, ali pa tudi še zdravniki, tako da glede tega mislim, da ne bo problemov. Ker vsak klub ima nekega mentorja, neke vrste mentorja in to je ponavadi zdravnik ali je pa više medicinska sestra ali pa nekaj takega. In ta vedno sodeluje tudi na kakih izletih ali pa karkoli je. Hvala. Ja, morda kakšna izkušnja Pomurske turistične zveze, turistično društvo po Pomurju pogosto organizira kakšne kolesarske maratone, kakšne pohode ali kaj takšnega, morda kakšno tam univerzalno pravilo, česar naj bi se organizatori recimo kakšnega pohoda držali, predvsem kar se tiče teh varnostnih zdravstvenih vidikov. Ja, dejansko organizacija takšne vrste preditev pomeni določeno tveganje. Ne? Zato je zelo pomembno, da organizatori pred samo izvedbo oziroma pred samo prijavo prireditve sami preverijo na kak način. Se pravi, ocenijo tveganja, potem nekako tudi znotraj organizacijskega odbora vidijo na kak način zastopajo določene zadeve sami. Je pa dejstvo, da pri vseh, rečemo, športnih prireditvah ne na zadnje gre za človeška življenja in marsikateri primer v
bi rekel, ne dolgo nazaj smo videli, kaj lahko prinese preditev brez zdravstvene ekipe, recimo. Ne. Tako da dejansko društva kar z veliko resnostjo pristopajo k organizaciji teh preditev, ker se ne nazadnje zavedajo tudi svoje odgovornosti. Ne. Morda kakšna konkretna izkušnja iz je namena festa, kako tam poskušate to tveganje zmanjšati, poleg kulturnega dela seveda izvajate tudi športni del prireditev? Je namena fest je festival nizkega tveganja. Ker pa je gospod iz društva po možganski kapi mogoče se vključim na njegovo izvajanje. V okviru je namena festa je tudi srečanje kluba po možganski kapi, ki je registriran v Črenšovcih, to je klub Štrk. In oni v okviru je namena festa pripravljajo vsako leto, pristopili so do nas, mi jim pomagamo pri tem svoje srečanje. Imajo aktivni dan, povabijo tudi fizioterapevt, kot tudi drugi obiskovalci festivala se vključijo v vadbo, ki jo pač ti bolniki zmorejo. Povabijo tudi zdravnika, vedno pride naš sovaščan zdravnik, pa spremljevalce imajo s sabo. Mi smo seveda pozorni, ker oni so tvegani obiskovalci, tvegana publika, ampak za nas organizator je zaželjena publika. Mi želimo vključevati vse ljudi, tudi bolnike, in jim pomagamo, kakor le lahko, da oni lahko uspešno izpeljejo svoj program. Izvajamo tudi športne aktivnosti. Naj pa povem, da je, jaz pravim, vseeno zasluga organizatorja. Toliko krat smo poudarili šport za zabavo, za dobro voljo, ne za tekmovanje. Tekmovanja so druga sfera športa. Ta šport je za zabavo, dobro voljo, za druženje, za drugačen način preživljanja prostega časa. Nismo beležili nobene poškodbe in tudi slabe volje ne okoli tega, tako da to bomo delali še naprej in veseli smo, da je tako. Gospod Vrbaj, smo morda kakšen pravni vidik odgovornosti organizatorje, če pa pride do kakšne poškodbe, pa morda ni poskrbljeno, kot bi moralo biti za zdravstveno službo? Ja, to potem so tisti moče manj prijetne zgodbe, ki se ponato odvijajo po dogodku, ne, lahko tudi leto, dve po dogodku, ko se pač oškodovanec rekel, pozdravi oziroma ko neko zdravljenje zaključi in potem začne razmišljati o kakvi odškodnini in kje bi še kaj dobil, ne, žal tudi to se dogaja. Zdaj, da ne bo pomoč, da ne odgovarja organizator za vsako nesrečo, ki se zgodi, ne, bodi si na športni prireditvi, bodi si kjerkoli v okviru take prireditve, a ne. Do neke take odgovornosti seveda pride, če mu lahko kaj očitamo, ne? Da ni mogoče dobro poskrbel, da mogoče ni spoštoval navodil, ki jih je dobil od upravne enote ali pa policije glede same izvedbe dogodka. Ne? Če recimo, ne vem, je imel na prireditvi neko opremo, pač, ki se je pokvarila, porušila, napačno delovala, ne pač njegovo breme, a ne? Če ni skrbel primerno za red, pa do nekega pretepa, pa so kakaj take stvari, ko lahko vendarle mu neko krivdo očitamo, ne, da ni bil vesten pri sami izvedbi, pri načrtovanju, ne, v tem primeru lahko seveda pride tudi do neke kasnejše odškodninske odgovornosti, ne. Pa tudi, če do nje pride, no, tudi v teh primerih potem na sodišču se tudi gleda seveda, koliko je ta udeleženec preditve nek način sam k temu prispeval, ne, tudi moče je bil on nepazljiv, ni upošteval navodil, ne, in potem seveda se ta odgovornost malo porazdeli, ne, torej pač en del pade na njega, en del na organizatora, ne, ampak kot sem rekel, ne, se pa to tudi dogaja in tudi pač društva so žal kdaj na sodišču na tisti strani, ko pač se jim nekaj očita in mora potem kaj plačati. Ne. Je to pogosto po vaših izkušnjah? Mislim, da ni pogosto, no, da večino stvari se pač, če že do tega pride, se pač skuša rešiti izven sodno, torej z nekimi drugimi medijacijskimi ali podobnimi postopki, ne. Pač časih pa tudi, pač časih pa to tudi ne gre, ne, in pač če ena ali pa druga stran ustraja pri svojem, ne, potem pač na koncu odloči sodišče, tako kot v bistvu vseh sporih, ki jih imamo dan danes, ne. Medtem nam pridno vprašanje postavljajo tudi branci na Sobota Info oziroma na Facebooku regionalnega stečišča. To bo sta pravzaprav dve kratki, ampak mogoče podobni na nek način vprašanje za predstavnici Združenja SAZAS. Pa bom kar prebral, kot je zapisano. Zakaj moram plačati SAZAS-o tudi za dobrodelni koncert, če pa vsi ostali delamo vse za stonj, tudi izvajalci?
Tako sem prebral, kot je zapisano. Ja, v bistvu vprašanje je zelo na mesto. Ne? In tukaj je spet ta zakonska ureditev, ki v bistvu določa in obvezuje SAZAS, da se avtorske pravice upravljajo kolektivno. Torej, SAZAS mora izdavati dovoljenje, SAZAS mora zaračunati, je pa res, da pač ta tarifa, ki je bila sprejeta, dopušča možnost delne oprostitve plačila avtorskega nadomestila pod določenimi pogoji in seveda, če SAZAS sprejme dokazila, da so sredstva vplačana v dobrodelne namene, tarife same pa ne moramo spreminjati. Torej, tukaj smo zakonsko zelo omejeni, dovoljenje moramo izstaviti, fakturo moramo izstaviti oziroma konc koncu račun, a ne, za plačila avtorskega nadomestila. To je pa to. V bistvu smo zelo omejeni. Ne? Ampak vendarle zakonodaja se na toliko časa spreminja, bi recimo, kaj menite, SAZAS bi podprl neko tako spremembo, da bi dobrodelne prireditve bile oproščene tega nadomestila? SAZAS v bistvu ja, podpira dobrodelnost in podpira to prostovoljnost, ki se vlaga v prireditev, kjer se določena sredstva zbirajo za dobrodelen plemenit namen. Zaveda se tega, da v bistvu so nešteto prostovoljnih ur uloženih v to, da pač člani društva, ali pa tudi niti ni važno, da so člani društva, pač tisti, ki pomagajo društvu v tem namenu, da se nek mogoče socialni problem reši ali pa konc koncu tudi, ne vem, nakup avtomobila gasilskega je dober plemenit namen, konc koncu lahko vsakmu reši, ne vem, hišo, avto, karkoli, ne? Tako da SAZAS, ja, to podpira. Še eno vprašanje za vas ali pa morda za vašo sodelavko, pa bom znova prebral. Mene pa zanima, če je za javne vaje tudi treba plačati SAZAS. Kak bend, ka recimo imamo, recimo ima vaje v gostilni, so zapisali. Torej javne vaje, ali tudi tam ja, plačilo? Bom tudi jaz odgovorila. Zdaj načeloma javne vaje niso plačljive. Je pa res, da je treba razlikovati tukaj, ali gre za dogodek, kjer so že na javno vajo vabljeni, torej vabljeni udeleženci, ali niso, a je to zaprta vaja, a je to javno dostopna odprta vaja. Torej, če na vajo lahko pridem jaz ali kdorkoli drug, je zadeva že javna. Torej, ne gre samo o vaji, govorimo tudi o nastopu, torej o neposredni predaji tega glasbenega dela javnosti. Tako da je treba zelo razlikovati, ne, a je ja, pač ta sama vaja odprta javnosti ali je zaprta za javnost, a je nekdo vabljen na to vajo ali ni vabljen. Morda se je kakšno vprašanje porajalo še zdaj po tem delu, ki smo ga zdaj izvedli na nek način med publiko. Kar pogubno, z dvigom rok, označite, kje ste, kdo ste. Morda boste poznaje malo manj stramežljivi. Ja, mamo, se upravičujem, izvolite. Dobar večer, jaz imam eno vprašanje še za SAZAS. Mene multifest pride oni v kontrolo, niti se ne predstavijo. Če pride en finančni inšpektor, se predstavi, prišel sem si pa prosi dokumente. Mi smo imeli eno neprijetno, sicer krivo sem jaz, ker nisem prijavila, ne? Mi smo dobili račun, prišel en gospod v radiusu 18 km in jaz sem temu gospodu, ne vem kdo je, 27 evrov plačala potni stroškov. Sicer sem jaz klicala gor in so pravili, kao oni se, ni muska, se oni predstavijo, ne vem. Če pride nekdo v kontrolu, pa me jaz plačam potne stroške, jaz tudi ščen znate, komu se ne jaz to plačalo. Sicer je en podpis tam bil, pa en samo takšnega primka, ne vem, en takšni čuden primek je bil pravilni. Krivo sem jaz samo, jaz ne vem, odkud je ta gospod, kaj je 18 km smo plačali 27 evrov. Morda kar pojasnila, torej na kak način sam zas potem na terenu izvajati nadzore? Ja, ok, da odgovorim direktno gospe. Zdaj, zastopniki združenja SAZAS se vedno legitimirajo so svojo izkaznico, kjer je njegova slika in ta izkaznica je oštevilčena. Mogu bi se, jaz verjamem, da to tudi delajo. Zdaj, mogoče je tukaj ja, res odgovornost na vaši strani. Vi pač bi mogli preveriti, komu dajete denar, a ne? Ne, da je karkoli narobe, pač to je vaša odločitev, samo da date denar nekomu brez računa ali potne stroške, karkoli pač ni glih namen. Jaz sem k vam klicala in so rekli, da ni mus, ko se gospod predstavi.
Jaz sem jim lepo povedal, gledajte, jaz sem tam 8 ur, pa še mogoče več, pripiše k meni, gledajte, ali bi potem vprašal, kdo je pač ta odgovorna oseba. In na Sazo so jim rekli, da ni muska, se gospod predstavi. Ali pa gospa, kdo je pač bil. Ja, zdaj tako, tako kot sem rekla, zastopnik Združenja Saza se legitimira za svojo izkaznico. Saza po svoji eni izmed temeljnih nalog mora kontrolirati oziroma nadzirati uporabo glasbe, mora nadzirati kršitve. Zakaj? Zaradi tega je enostavno, da teh kršitev potem na koncu ni več. Tako, kot ste sama omenila, prijavila dogodka niste, mogli bi ga, če je bila uporabljena glasba. Zastopnik na terenu ni inšpektor. Zastopnik na terenu je navadni obiskovalec in to funkcijo opravlja na podlagi pooblastila, ki ga Združenje SAZAS izda in to nalogo Združenje SAZAS more opravljati. A ne? Zastopnik na terenu popiše, koliko je obiskovalcev, kdo je organizator, ali je vstopnina in če vstopnina je, koliko znaša in to je to. On ne izdaja računa, on ne povračila potnih stroškov ne more zahtevati. Ampak potne stroške ste pa komu nakazala? Ja, Sazosu. Ne, to pa potem ni bil... Ja, to pa je. Gospa Sazas ne izstavlja računov s potnimi stroški. Bom poklicala, pa boste pogledali. To je 2 leta nazaj. No, predlagam res, da morda pro koncu okrogle mize... Zaključim. Druga organizacija izstavlja račune za potne stroške svojih zastopnikov, tako da sem pogledajte logotip na računu, ali je to SAZAS, ali je druga organizacija, ki ščiti sorodne pravice. SAZAS računa za potne stroške ni izstavil, ga ne more, ga ne sme. Tako da tukaj v tem primeru svetujem, da pogledate, mogoče ste na napačno organizacijo klicali, ni SAZAS za vse, če dobite račun. Tako. Policija zagotovo ne obračunava potnih stroškov, ko pride na intervencijo, vsaj mislim, da je tako, pa vendar ne, kakšne so recimo najpogostejši prekrški ali pa kazni, globe, kakorkoli, ki lahko nekega organizatorja doletijo, morda kakšen razpon, ki se pojavlja ob kakšnih najpogostejših prekrških? Dejansko za enkrat še ne računamo. Lahko pa bo v bližnji prihodnosti kaj takega tudi. Glede glob, so različni razponi, zdaj nimam dejansko točne informacije, ne bi nudil, ampak v zakonu javnih zbiranjih, kjer so kazenske določbe, je jasno zapisano, koliko organizator odgovarja, če nekaj ne stori v skladu z zakonom. Morda vprašanje za gospoda Kamenšeka, kot smo že prej rekli, predsedujete Pomurski turistični zvezi, poznate številne dogodke, ki se po regiji odvijajo, kljub vsem tem recimo preprekam težavam, ki smo se jih danes dotaknili, kako vendarle ocenjujete kvaliteto dogodkov, ki se dogajajo, ali so, kolikšni meri so pravzaprav profesionalno potem tudi izvedeni, kot da bi res nekdo jih izvedel, ki bi bil za to tudi plačan? Ja, naša regija je res znana po velikem številu prireditev, ki se pri nas odvijajo in jaz z veseljem lahko trdimo, da so to prireditve na visokem organizacijskem nivoju. Zdaj danes smo poslušali kar precej zahtev, katere morajo izpolniti društvo, ampak nekako društva že delujejo z izkušnjami. Ne? Tu pa tam se še pojavi, da se kakšna težava najde, vendar je pa to že nekako sistematizirano, že kar samo po sebi laufa. Resnici na ljubo, društva so tista, ki še najbolj nekako ohranjajo skozi svoje preditve, autentičnost in pa značilnosti naše regije. Marsikatero turistično podjetje bi lahko več vložilo truda in pa tudi sredstev v to, pa tega ne naredi. Tako da je dejansko ohranjanje te dediščine ostalo na plečih lokalne skupnosti in pa društev. Ne? Lokalne skupnosti se pač trudijo po svojih najboljših močeh, tudi v prezentaciji Jena Mena Festa je bilo izpostavljeno, da občina dejansko podpira njihov projekt, njihov prireditev in ja, skozi prireditve ohranjamo te naše običaje, avtentičnost,
In zato lahko trdim, da so te naše preditve na visokem nivoju. Ne trdim, da smo najboljši, marsikatera stvar se še da izboljšati, ampak že zdaj so naše preditve dobre in to nam ne nazadnje priznavajo tudi obiskovalci z celotne Slovenije in pa tudi dejansko sorodna društva z ostalih delov Slovenije, ki se odeležujejo naših preditev. No in ena teh prireditev, ki je organizirana na zelo visokem nivoju, je zagotovo tudi Jenamena fest. Gospod Hozijan, mene zanima, pa verjetno se bo še kdo poistovetil s tem vprašanjem, pa tudi tem odgovorov, koliko svojega letnega dopusta namenite za to, da organizirate Jenamena fest? Sami pa verjetno tudi drugi sodelavci. Če ni skrivnost. Zdaj, če bi vprašali moje bližnje preveč, če vprašate mene... Toliko, kot je nujno potrebno in še malo več, vsekakor pa toliko, kot je Jenamena fest zahteva. Zahteva pa veliko. Jenamena fest začnemo, neke pogodbe že imamo sklenjene, podpisane, bolj intenzivno se začnemo z samo vsebino, programom ukvarjati že maja, potem postavimo nekako okostje, na katerega potem v globino dodelamo program, veliko je dogovarjanj, včasih sem na telefonu 2 ure, včasih še kako minuto več, včasih hitro uredim, nekatere stvari preko maila, to lahko tudi po noči naredim, zvečer. Jenamena fest zahteva ogromno, ogromno časa, traja cel teden od ponedeljka do sobote z Jenamena počitnicami. 50 otrok imeti na dvorišču Jenamena festa je velika odgovornost, zato ker so to dragoceni obiskovalci in 50 otrokom, ki so v počitniški šoli, 50 jih je še v nogometni šoli, to jih je 100, je treba pripraviti kvaliteten obrok. To pomeni, da so ljudje v kuhinji že nedeljo pridajo pripravljati, že prej je treba kaj počistiti, narediti. Ogromno, ogromno. Mi smo prišli na idejo, da bi te ure se šteli, pa smo potem upustili to idejo. Mogoče se bo kdo spet čez čas začel z njo ukvarjati. Mi Jenamena festu dajemo toliko, kot zahteva. Jenamena fest pa zahteva toliko, kot zahteva njegovi obiskovalci. Naš cilj je, da so naši obiskovalci zadovoljni in tega časa nam ni žal. Delali bomo še, kako dolgo še, ne vem, upam, da zelo dolgo. Motivacije torej očitno ne manjka, predvsem vam tistim, ki ste ključni pri tej izvedbi, še vseeno me pa zanima, pa to verjetno tudi kakšno drugo organizacijo zanima, mislim, da ste prej dejali, zelo veliko število ljudi je sodelujočih, delajo prostovoljno, kako jih potem pa njih motivirate, ker to je verjetno tudi potem, da sami za sebe najdete motivacijo, pa še druge morate motivirati. Ja, mi smo taka ena družina, vsako leto po festivalu si naredimo svoj piknik, kaj veliko drugega ne. Letos planiramo izvesti nek izlet. Smo ga že imeli v planu, pa smo zaradi drugih obveznosti zadevo preložili sedaj na pomlad. Upam, da nam bo uspelo. Kaj jaz vem? Jaz bi rekel, mi delamo neko dobro stvar. In že samo to dejstvo je včasih človeku dovolj. Ni vse v denarju, pa ni vse v... So stvari, ki se jih ne da prijeti, pa so veliko vredne. In to nas povezuje, to nas dela plemenite, to nas dela ljudi, to nas dela to, kar smo. In jaz verjamem, da tudi del mene se je spremenil zaradi tega, kar delam. Tudi zaradi Jenamena festa. Upam, da na boljšo stran to bodo drugi presodili. Lepo izhodišče, lepa misel. Hvala, da ste jo delili z nami. Morda je ta misel porodila kakšno vprašanje. Verjetno tudi po vaših društvih, organizacijah, vse neko simbolično zahvalo za vse tisti, ki pomagajo pri kakšnem dogodku, pripravite kakšen izlet, kakšen piknik, kaj pravzaprav počnete, morda kakšna izkušnja. Če ne, gremo naprej na vprašanja, ki jih prejemamo po spletu.
Eno se je pojavilo precej konkretno, zopet za predstavnici Združenja SAZAS, pa bom poskušal nekako oblikovati, da bodo imeli tukaj udeležnici te konference, pa tudi gledalci po spletu, malo več predstave. Če torej lahko pojasnite, koliko od teh, tam bralec piše, naših plačil SAZAS-u, recimo za predvajanje komada od Stonesov, na koncu dobita Keith Richards in Mick Jagger. Če obstaja kakšna formula ali pa je to zanemerljiv znesek? Ja, formula ne obstaja, je pa vse odvisno od tega, kdaj je ta prireditev izvedena in pa koliko je pač stroškov v tistem letu. Dejstvo je, da pač ta repertoar je glih tako zaščiten, kot pač tisto, kar je slovenski repertoar, za razliko od tega, da ta denar se potem nakaže tujemu društvu, tistmu pač, ki je upravičen za tega avtorja oziroma tega imetnika prvice, on oziroma to tuje društvo pa potem deli naprej imetniku. O točnih zneskih pač ne morem vedeti, zdaj, ker to osebni dohodek in je tajen tako zame kot za kogarkoli SAZAS-a, tako da te obračune niti jaz ne vidim, nekdorkoli drug, je pa odzadi pač vse odvisno od tega, kdaj je izveden sam dogodek, koliko je potem izstavljena sploh faktura. Je pa treba vedeti to, da v bistvu na eni prireditvi, če pogledamo sam veselico, naprimer je lahko tudi do 80 glasbenih del izvedenih. A ne? In vsako glasbeno delo ima recimo dva avtorja, avtorja glasbe in avtorja besedila. In če mi za veselico fakturiramo oziroma izstavimo račun recimo za 70 evrov, pol ne moramo govoriti o milijonih, ne? Pa morda ostanemo pri vas, to pa je sicer moje vprašanje. Združenje SAZAS ima z različnimi interesnimi skupinami sklenjene tako imenovane posebne skupne sporazume, mislim, da z gasilskimi društvi in tako podobno, ali pa ne, ok, še neka priložnost. Zakaj recimo ne bi bilo možno nekega podobnega skupnega sporazuma skleniti na splošno, z vsemi nevladnimi organizacijami. Zakaj recimo morajo imeti, mislim, da motoristični klubi imajo nek poseben dogovor? Ko, super. Zakaj ne morajo imeti tudi isti dogovor, ne bi mogel veljati za kolesarsko društvo, recimo? V bistvu lahko. Ni toki, da ne more biti skupnega sporazuma. Tako, kot ste omenil, SAZAS ima veliko skupnih sporazumov in verjamem, da so ta skupna so te skupni sporazumi v korist tako samim organizatorjem kot združenju SAZAS. Ne? Prvič, finančno jih razbremeni in drugič razbremeni jih administrativno. In tukaj pride v spredje tisto njihovo prostovoljstvo, to njihovo zauzemanje za neki več. A ne? Ni samo dobiček glavno vodilo, vodilo je dobrobit družbe. Skupni sporazum v bistvu je bil prvi sklenjen v letu 2011 in sicer na podlagi zakonodaje. Ta zakonodaja, torej avtorska slovenska zakonodaja, sporazume dopušča pod posebnimi pogoji. A ne? Posebni pogoj je pa ta, da se pričnejo pogajanja in ta pogajanja morajo biti z reprezentativnim združenjem. A ne? Torej SAZAS in pa neko reprezentativno združenje uporabnikov. Težava tukaj pa nastaje pa v tem, da določene skupine organizatorjev niso organizirane. A ne? Zdaj, če ste omenil kolesarski klub, če se ustanovi neko združenje, ki je krovno tem kolesarskim klubom in izkazujejo večino v Republiki Sloveniji, on lahko pristopi k pogajanju in lahko sklene skupni sporazum. A ne? Je pa seveda res in pač tukaj zagovarjamo stališče, da je treba spoštovati ta člen zakonodaje, ki pravi, da mora biti reprezentativno združenje, kar pomeni, mora izkazati reprezentativnost. In seveda tudi nevladne organizacije vsekakor so vabljene k temu, da se sklene skupni sporazum. Gospod Verbajs, bi lahko bil center nevladnih organizacij Slovenije neko reprezentativno združenje, pa morda pričnemo danes pogajanja? Pogajanja smo že imeli. Uspešno? Očitno ne. Ne, šalo na stran. Ne, sej kot rekla kolegica, pač neki zakonski pogoji tu so. Mi si ne domišljamo, no, da smo reprezentativno združenje vseh nevladnih organizacij. Tudi zakonski v bistvu pogoje, da je reprezentativno tisto združenje, ki pač združuje večino organizacij, ki izvajajo dejavnost na določenem področju. Tudi zaradi tega je šla potem praksa v smeri, da imajo pač mladinska društva en sporazum, pa motoristična drug društva, kulturna tretjega, ker so pač to vendarle potem
neke organizacije, ki jih lahko damo v neko širšo množico in tudi so te organizacije, ki običajno imajo neko zvezo ali pa neko krovno mrežo, ki nad njimi je. CNVO se razdružuje tudi te mreže, ki sem jih zdaj glihkar omenil, ne, ampak so potem naši člani organizacije, ki upravljajo različne dejavnosti. Ne. To pa vzaj trčimo v bistvu v ta zakonski pogoj, da bi pač mogel zastopati organizacije za istim. Mislim, ko so se te sporazumi začeli izvajati, oziroma no, ko so se začeli pisati, no, tudi smo bili takrat prisotni, pa tudi moram reči, da tudi moče znotraj nevladnih organizacij, takrat so bile malo drugačne želje, no. Kakšni so se videli mogoče v kakih drugih skupinah, pa so šli raj pač potem v sporazume skupaj z DO iz tega področja, torej nekako niso pristopili na nevladniško stran. No. Tako da mislim, da je pa nekako po neki naravni poti prišlo do tega, da je pač sporazumov zdaj več. No. Je pa tudi resno, da takrat pač, ko so se te prvi sporazumi s popusti dajali, nekako mislim, da te organizacije niso preveč ločile med neprofitnimi in profitnimi izvajalci, no, in so pač vsi dobivali nekako enake popuste, kar tudi se pa nam ni zdelo glih. Ferno, glede na vse, kar smo danes slišali, da za kaj skrbimo. Ne? Pa morda, če kar ostanemo pri vas, prej v svojem predavanju ste govorili med drugim recimo tudi o davčnih blagajnah. Ne? Ta zadeva, ko ste sami tudi izpostavili, je kar precej odmevala tudi med nevladnimi organizacijami, ko so bile te davčne blagajne na nek način sprejete. Kako uspešne menite, da so nevladne organizacije pri tem, da se že med samim postopkom sprejemanja neke take zakonodaje lahko uveljavljajo svoje interese in morda dosežejo neke izjeme, vendarle kakšna manjša društva se težko primerjajo z nekimi večjimi organizatorji kakšnih prireditev? Ja, lahko so uspešne, ne, se moče so gledali davčne blagajne en tak primer, ampak žal, ko se je ta zakon sprejemal, pa če bo ta uspeh, mislim, ga ni bilo, no, mi smo se na to upozarjali, da ni sorazmerno nekoga, ki ima 200 evrov prihodko, da se zdaj najame blagajno, ki stane 300 evrov. Ne. Tako da bi se šele po uveljavitvi tega zakona, no, smo tudi imeli mi neko res neko večjo akcijo, no, da se je potem vendarle finančno ministrstvo pač vendarle naslišalo, no, in šla temu nasprot, ne se na način, da je davčne blagajne ukinilo, ampak je pač po drugi poti doseglo isto, da je pač ukinilo pač obveznost izdaje na računov, ki se potem ne rabijo biti tudi davčno potrjeni. Ko to zagotovo je zgodba o uspehu, ne? Sicer moče skako letno zamudo, ampak vendar le, tako da zagotovo se da, ne? Niso pa vse take zgodbe uspešne. Ne? Nekatere mogoče niso tudi po vsebini take, da bi javnost zanimale, ne? Ampak če predstavljamo tak primer, kot sem ga zdaj rekel, ne? Da v bistvu si naredimo s tem finančno škodo, tak pač je že tak, da ga tudi politika mogoče sliši. Ne? Še posebej, če to kako gasilsko društvo recimo izpostavi. Ne? Tako da zagotovo se da, ampak ne smemo imeti nekih iluzij, no, da pač vsak predlog, ki ga bomo nevladne organizacije dali, bo pa zdaj vsi z odprtimi rokami prijeli, ne? Prej obratno. Kakšno vprašanje na tem mestu morda? Glede izkušnje, morda z davčnimi blagajnami ali pa s čim drugim? Če ne, potem nadaljujem še z enim vprašanjem, ki smo ga prejeli po spletu. Morda boste za to najbolj pristojna, gospod Sedonja in gospa Žekš. Zelo konkretno vprašanje, morda če poskušate vsaj pojasniti, ali moramo za našo športno prireditev, kjer tekmovanja potekajo v več različnih športih, imeti reševalno vozilo ali ne? Je možen kak odgovor oziroma kdo potem v kakšnem postopku to presoja? Glede športnih preditev, dejansko vsak organizator, kateri javno vabe, mora dati, preden da vlogo, tudi tisti obrazec, ko smo že prej gospodu povedali, ko je izraz vprašanje, vlogo za presojo glede prisotnosti zdravstvenega osebja na javni preditvi. In takrat se zdravstveni dom odloči oziroma poda svoje mnenje, kaj mora tisti organizator vse storiti. Se pravi, če mora biti prisoten RNV, ali mora biti RNV zdravnikom, ali mora biti samo osebje, katero ima narejen ta izpit z prve pomoči. Pol pa, naprimer, v presoju, da upravna enota pa na to izdala na vladi tega tudi dovolenje. Tako pa smo odgovorili torej temu bravcu. Če bo kakšno vprašanje mest tudi, če ne bomo pozdravili iz publike, nekaj se zgodi z dvigom roke. Morda zopet vprašanje na drugi konec mize.
ko govorimo o dogodkih, pa o turističnem potencijalu na tak ali drugačen način, nekaj ste že prej sicer omenili, kako pomembne so dogodki prireditve nevladnih organizacij za sam turizem. Kaj menite, katere goste lahko potem te prireditve tudi nagovarjajo? Ja, to je dobro vprašanje. Če upoštevamo nekako dejstvo, da se trendi v turizmu kar hitro spreminjajo, da regija Pomurje ni več klasično zdraviliška, termalna regija, ampak vedno več gostov prihaja k nam, aktivnih gostov, se pravi, ki prihajajo z namenom športa in pa ne nazadnje tudi raziskovanjem same regije. In tu je velik potencijal. Mi turistični delavci se marsikdaj soočamo s težavo, ko pripravljamo vsebine, s katerimi nagovarjamo potencijalne goste na turističnih trgih. In te prireditve nam potem predstavljajo neko dodano vrednost, s katero nagovarjamo potencijalni trg. Tako da ja, prireditve so zelo pomembne in marsikdaj tudi pripomorejo k tej odločitvi, da goste res pridejo ravno v tistem trenutku k nam. Konec koncev moramo se tudi zavedati, da sami organizatori prireditev društva s tem, ko promovirajo svoje prireditve, promovirajo dejansko celotno regijo. Smo dokaj majhno zaokroženo območje in zavedajoče se oziroma vede, ne vede, vsak organizator prireditve dejansko pozitivno vpliva na promocijo celotne regije. Morda izkušnja je namena festa, v kolikšni meri imate v mislih pri organizaciji in pripravi vašega festivala to, torej, da privabite tudi zunanje goste, turiste, ki se v regijo pripeljajo zgolj zaradi vašega dogodka? In koliko je morda takšnih obiskovalcev, če po občutku verjetno? Točnih podatkov nimamo, to moram priznati. Vsekakor pa občina Črenšovci predstavlja stabilnega partnerja, je namena festa in mi ta pošten partnerski odnos gledamo kot vzajemno stvar in preko festivala promoviramo občino, promoviramo ljudi, ki živimo v Črenšovcih, v Črenšovski občini. Ne nazadnje pa tudi Prekmurje. Naša kulinarika je res nekaj posebnega na taki množični prireditvi zagotavljati zdravo domačo hrano, lokalno pridelane surovine nabavljamo. Res se trudimo, da bi ena mena fest padel v to neko skupno zgodbo o uspehu Prekmurja na turističnih kartah, ali kako bi se bolj lepše izrazil. Ljudje prihajajo od blizu in daleč, včasih nas preseneti kdo, ja, je namena, vi pa imate je namena. Ne bi pričakoval, ampak tudi to se zgodi. Očitno je dober glas sege v deveto vas. Prav je tako. Mi smo veseli tega. Pa morda še eno vprašanje takoj za vas, preko ste govorili, ste omenili tudi, da se sami promovirate na drugih festivalih, med drugim tudi Pomurski poletni festival, tudi kje druge, kakšno jed skuhate. Koliko je bilo potrebnega, če je bilo to sploh prisotno, truda, da se odpravi neki ta občutek konkurence med posameznimi prireditvami v tako majhnem okolju, vemo, Črenšovci in Velika Polana, zračne linije je le nekaj kilometrov, pa sta to dva zelo velika dogodka. Ja, peš pet minutno, mogoče malo več. To sta res dva precej velika dogodka, ampak vsak deluje oziroma vsak je organiziran na svoj način, vsak ima zastavljene drugačne cilje in Pomurski poletni festival je bil postavljen mnogo prej, kot je namena fest in tega problema mi nismo imeli. Mi imamo zelo dober partnerski odnos. Moram biti iskren, ko smo rabili pomoč, smo jo iskali tam, kjer smo jo lahko dobili in to je bilo v Veliki Polani. Odprtih rok so nas prejeli. Tudi oni so dobrodošli pri nas, radi pridejo.
so gosti festivala, sodelujejo na festivalu, imamo dober odnos. Jaz si želim, da bi tam na našem širšem območju je še več dobrih prireditev, da bi se uspeli zmeniti, pa ne vem, nastopiti skupaj, promovirati se skupaj. Mi imamo neke vizije, ne vem pa, če smo glih poklicani, da bi prvi začeli to idejo življenje spravljati. Mislim, da bo to verjetno kdo drugi mogel napraviti. Ali pa bomo, ne vem. Mi vemo, kaj bi se dalo napraviti. Nekaj vidimo, ampak ne vem, če bo to sprejeto pri vseh. Kaj lahko na tem področju stori Pomurska turistična zveza, v drugem koncu mize? Mogoče za izziv? Ja, marsikaj. Dejansko naša krovna organizacija na nacionalnem nivoju, Turistična zveza Slovenije, nudi ogromno možnosti. Se pravi, naša društva preko Pomurske turistične zveze lahko dosežejo potem tudi do tistih bonitet, bi lahko rekli. Je pa mogoče Pomurska turistična zveza na tem mestu nudi, da bo ona ta, ki bo naredila prvi korak v povezovanju. Dejstvo je, da če ne bomo bolj tesno sodelovali, s tem, da se, kot sta že nekako ugotovila, se pravi Pomurski poletni festival, potem je na mena fest, relativno blizu. Ne smemo pozabiti, da so potem še ostali festivali v okoliških krajih, ki so tudi zelo pomembni. Želim v glavnem to povedati. V tistem trenutku, ko se bodo oni odločili, da bodo se povezali, bo to uspeh. Ker ne nazadnje lahko ugotovimo, da so se že s tem, ko so se lahko dogovorili in se razdelili termine, da se jim ne prekrivajo preditve, naredili ogromno. Ugotovili so že takrat, da je boljše, da sodelujejo, da si ne kradejo potencialnih obiskovalcev in da en drugemu obiskujejo preditve. To je bil v preteklosti že velik korak in mislim, da je to prava smer v smeri povezovanja, tako da jaz sem prepričan, da bomo skupnimi močmi, tudi Pomurska turistična zveza bo sodelovala v njihovih projektih. Nekaj že sodelujemo, v prihodnje pa sem prepričan, da bomo še boljše sodelovali kot trenutno. Morda zdaj ob koncu te okrogle mize še kakšno vprašanje iz publike? Kakšna misel za tem omizju? Pa ni nujno, da je zaključna, lahko tudi kakšno odprto vprašanje posti za prihodnje? Jaz sem si dovolil prvi vzeti mikrofon. Ja, jaz želim vse, ki še niste bili na Jena Mena Festu, da pridete nas obiskat. Jaz bom to izkoristil za tudi malo marketinške namene. Jaz mislim, da je prav tako, omejeni smo s tem in izkoristimo vsako priložnost. Pridite nas pogledati, tisti, ki ste že bili, verjamem, da boste spet prišli. Za vsakega se bo našlo nekaj, imeli se bomo lepo. Povabite nas k sodelovanju. Veseli bomo, če boste prišli k nam. Tako da vidimo se. Morda strani Združenja SAZAS, kakšen nasvet, da bo sobivanje organizatorja in vas lahkotnejše? Ja, hvala, ker ste nas povabili, hvala, ker ste nas gostili. Vedno se z veseljem odzovemo. Verjamem, da komunikacija na takih dogodkih bistveno lažja. Odprejo se nerešene stvari, ki so rešljive in jih bomo rešili. Če ne drugega, pa pridobite obilo novih informacij, ki so pa koristne za vas, za vse vaše člane, po koncu koncu tudi za gledalca. Tako da hvala za povabilo. Ja, še naprej. Dajte, se zahvaljujem za povabilo. Mogoče sam kratka misel, pač obveznosti, ki smo jih danes slišali, je res ogromno. No? Skratka, če boste imeli kako pravno dilemo, če bojo kakve težave, no, seveda se obrnite na stičišče, bomo skušali pomagati. Predno gospod na moji levi potrka na vaša vrata. Tako da, če so kakšne težave, no, pač stremimo k temu, da se rešijo naprej, no, ne bistvo pol, ko je že prepozno pa težje. Ne. Ja, gospod Sedon je, gospod Žek, že verjetno delite to mnenje. Ja, dejansko strinjam se z kolegom. Prej si uredite vse zadeve, prej prijavite,
vedno smo na voljo, obrnite se na policijo, vkoliko še kakšne koli informacije. Kot sem pa tudi že prej povedal, uporabljajte na e-upravi, ti si vodič. Vodil vas bo skozi tiste postopke, kaj morate narediti kot organizator in nikoli ne boste naredili narobe, da bi vas mogli obiskati na vratih. Saj dejansko moramo vsi gledati, kako bo prireditev potekala varno, brez kakšne koli poškodbe, brez kakšnih neredov. In takrat je, mislim, ko uspeh od vseh. Hvala. Bi še vi, gospod Žikš, kaj dodali? Pa strinjam se z kolegom. Zakonec bi samo dodala, da pač iz prakse lahko povem, da organizatorji so pripravljeni sodelovati, da dobro sodelujemo, da zagotavljajo ukrepe, ki se jim pač določijo. Opozorila bi pa na najpomembnejšo stvar pri sami prijavi prireditve oziroma oddaje vloge, rok za vložitev vloge, ki je zelo pomemben. To pa pač formalnost. Hvala. Še kakšna misel za omizjem? Ja, izvolite. Ne, to za ne zveni kot zaključna misel, ker jutri se bomo spet srečali. Ne? Jaz bi samo rad izpostavil sledeče. Vsi, recimo zdaj gledalci oziroma prisotni te okrogle mize, vsa društva in pa tudi druge organizacije, mi za tem omizjem smo tukaj zato, da jim pomagamo, ko bodo rabili pomoč. Prav je, da vejo, na koga se lahko obrnejo in prav je, da imajo svoje bližine organizacije, ki jim bodo vedno pomagale pri stvareh, katere ne bodo znali sami rešiti. Tako da, tu smo zato, da pomagamo, tu smo, da se na nas obrnejo, tudi SAZAS marsikdaj pomaga, tako da... Želim si še tudi več takih srečanj, kot je bilo danes. Naj bo to primerna misel za zaključek današnje okrogle mize in pa celotne tudi konference. Hvala vsem, ki ste nas spremljali po spletu, po Facebooku in na soboto.info.com in seveda tudi vsem, ki ste vztrajali v tej dvorani Risdvorca Rakičan. Hvala in nasvidenje do prihodnjič.